Otroci potrebujejo šolske torbe, zvezke, peresnice in drugo opremo za pouk, ki je za številne starše velik finančni zalogaj. Prav pridajo tudi rabljeni prenosniki in tablice. Je o tem, kaj v društvu sprejemajo vsak delovnik med 8 in 16 uro na Novem trgu 9, povedala Maja Žunič Fabjančič. Si zelo želimo, torej, da bi tega kar nekaj nabrali, tudi letos, ker so potrebe sicer povečane. K nam je vključenih tudi 120 beguncev iz Ukrajine, ki se pri nas učijo slovenščine. Seveda jim nudimo tudi podporo pri vključevanju v šolski sistem. Pomagajo 30 šoloobveznim otrokom. Potrebščine bodo zbirali še v september, upajo pa na podoben, dober odziv kot lani. Sicer pa je društvo tudi del lokalnega partnerstva Pozabljena polovica Novega mesta, ki je nedavno začelo zbirati podpise podpore k premisleku o postavitvi doprstnega kipa Ilki Vašte pred mestno hišo v Novem mestu. Tam že stoji 6 nastavkov, 2 sta že zasedena. Torej z Trdino in Paketejem, 4 pa so še prazni. Zdaj v bistvu vsi načrti, ki so bili ki so načrtovali torej osebe, ki bodo izpostavljene na teh torej podstavkih, so predvideni moški. Želijo pa si, da bi vsaj en pripadel ženski. Tako so predlagali Ilko Vašte, ki že sicer ima ulico, je pa ena zelo pomembna torej avtorica na slovenskem nivoju. Gre za najbolj plodovito romanopisko. Napisala je 11 romanov, 12. smo še odkrili in dejansko še ni objavljen. Kot je znano, želi Pozabljena polovica Novega mesta skozi istoimensko tematsko pešpot in številne druge dejavnosti obuditi spomin na ženske, ki so svojim delom zaznamovale Novo mesto, a so bile doslej spregledane.